Hej, počkaj, tam jaz sem dnevnik našla. Ma vam že prečta, Rafa? Ma kaj, pust me pogledat. Ma Julija, ti moraš vse pobrat. Ja. Pa bo boš če bo fertik. Pogledat hočem. Ja, in pole. Ja, prebrat. Dragi dnevnik, preden bom pisala, kaj sem že vse doživela, bi se rada predstavila. Ime mi je Sofija in stara sem 14 let. Obiskujem slovensko gimnazijo in stanujem v Pliberku. Imam starejšo sestro Marto, ter mlajšega brata Timona. V šoli mi gremo med ta super. Ocene bi ne mogle biti boljše. Vse je perfektno. Družina vedno veselo sedi skupaj, s prijateljicami se včasih med tednom srečamo, da se gremo kopat in v šoli sem postala zelo priljubljena. Ful super. Ma, što je ful fakt? A ni kaj bolj pametnega? 26. november. Dragi dnevnik. Nekako se je vse obrnilo. Oče in mama se vedno kregata z Marto, ker se ona vsak večer vrača domov ob 3. zjutraj in to čeprav je naslednji dan šola. Timon je od enega dne na drugega nehal igrati nogomet. Samo da bi jezil če... A ne hodi tam na našo šolo? To je Sofija. Kdo pa je ta fant? A ni ta Sofija izginila? Mija, preberi se, da bo spela ko lava pojih. Preberi to. Ampak preberi. Ma ti bo to še s cajtu, me. Betroffene sind oft minderjährige Mädchen und junge Frauen aus allen Gesellschaftsschichten, oft mit geringem Selbstbewusstsein oder großer Schüchternheit. Die Lavaboys geben ihnen Aufmerksamkeit, Komplimente. Der 25. November, dragi dnevnik. Nekaj zelo lepega se je zgodilo. Danes sem bila pri Paulusu. Pri teki pa je sedel fant s blondnimi lasmi in očmi, kakšnih jaz še nikoli nisem videla. Ime mu je Leon, star je 21 let. Tako je lep in prijazen, čisto drugače. Klara, kaj pa dela ona tu? A ni rekla, da ima danes klavir? Mora je pa odpadlo. A to pa ne verjamem. Kdo pa je tam pri njej? Što je nema prijateljev. Je što je ta vsak moba? A to ni tisti Leon? Marija sem. Če pa je zdaj resen lava boj? Če je pa on en lava boj, potem je Sofija samo izkoriščal in bo Klaro tudi. In kje je zdaj Sofija? Hej, to je Sofija. Kot zgleda se res kaj hočega z nas gledalo. Veš, da ima tisti Leon, kaj ste... Mora pa res? Hej, mi imamo dnevnik od nje. Dajmo ga policiji. Olta na. Sigurno ne, nič ne bomo rekli. 19. maj, dragi dnevnik. Srečala sva se danes v hotelu, nekje ob Dravi. Soba je bila zlata in postelja oblečena z rdečo prtljago. Najprej me je bilo strah, ampak ko sem gledala v njegove oči, je strah izginila. Nato me je peljal spet domov. Nekako se mi zdi čudno, da me še nikoli ni povabil k sebi domov. Danes mi je Leon pripovedoval o neki hiši, ki stoje čisto na samem. Rekel je, da bi mi jo rad pokazal. Zelo se že veselim, ker bi končno preživela en cel dan samo z njim. Pokaži mi še enkrat isto sliko. Eto, bejto, poznam. To je v Lenajeh. Kje pa je to? To je tam, kaj moja babca doma. Aj pa te posveja. Ja, kak pa že. Lenaje. Thank you.
vem. Ne bodi to fejdlik. Vidve bojte, jaz ostanem tu. Ja. Fejdlik.